Je pa res, dragi Ljubljančanke, tudi za vas bo poskrbljeno. Imamo nekaj odličnih, strokovnih, dobro podkovanih, glasnih varušk. Poglejmo. Zarce, ka škoda ga je, rabi po šanku se zlilo. Kavo pijem zraven, sam še z navade, da ne bi mi rekel. Mi smo Baywatch, smo v studiu Tivoli v Ljubljani. Zbrani smo tukaj v Boštjan na klaviaturah, Dagi na basu, Blaž na bobnih, moj brat Miha na kitari, jaz sem Mateuš, ki pojem drugač. Potem pa še od ekipe Aco Razbornik, najboljših producentov pri nas, ne, najboljši. Pa Dejan Radičevič, betonski tehnik, njih iz Anglije prišel direkt nas snemati. Zmeri smo okle. Od enih do dveh vlada prava tišina. Ne bi zapravili na tisoče tolarjev, da bi posneli prve tri skladbe. Mi smo jih. Da se pa bojimo, če bomo lahko živo tudi ko zagrali kot studio. To pa preverite sami, bomo zdaj le probali. Živjo. Najde se izgovor na pravu, da gremo nazaj, da se sme na sestavu, izpolni želodcov. Če jaz bi bil ti, če bi jaz bil ti, če bil bi ti, bi mi že dal. Oh ja, daj mi malo, daj mi malo, daj mi to, daj mi ti se kre, daj mi rock and roll. Daj mi malo, daj mi malo. Baywatch, watcha, baby. Pride tudi na dom za kakšne dobre marke, ja, zdaj malo, zadnje malo, čase malo, sploh, ker toliko so zapravili v enem izved najboljših studijov, in najdražjih med drugim. Ja, ampak kvaliteta ne se čuje prav, ne? Ma ja, seveda. Tako, Mateuš. Tako je treba delati. Ja, Baywatch, zanimivo to, da ste že tako na začetku karijere v bistvu kar
Urnk, začneš ponad, jodi, prosim, da tole prelepati na našo steno slave, kako pa ravnamo? Wall of Fame. Težko predelani mi. Na sredo, na sredo. Matevž, znamenita je bila, je bil vaš nastop v Grčiji, pa je. Ne, jaz ti zelen. Malo se spomnim, od takrat. Bilo je v redu, bili smo z maturanti iz strojne šole, ne? Pozdravljeni vsi, še nas gledate. Ste se v bistvu uveljavili kot nek tak maturantski bend? Ne, niti ne. V bistvu, špilih, to je bil prvi špil, pa en teden smo vadili prej, tako da zelo zanimivo je bilo temo. Ne vem, pestro je tako. No, pestro je bil tudi v studiju na vašem snemanju tega, teh prvih treh pesmi. Ja, če je imel pestro frizuro. Najboljši je v bistvu on. Ja, in tudi nekaj strokovnih sodelavcev, ki so v tem uveljavljeni. Ja, to je bilo tako, ne, zmenen je bilo, pa pol je bilo, pa ni bilo, pa... Benga glav, ne, jo, pa so bili strokovni sodelavci. Predvsem moram omeniti tega tonskega Dejan Radičevič, ta je bil najboljši. Čisti Jackson. Ja, da, je pa res, da Bape Watch ima en redkih mladih bendov, ki ima za sabo že cel strokovni tim plus fotografa in genialnega menedžerja. Car. Ej, cari, ful. In to je menedžerja moram pokazati, menedžerja vam moram pokazati. Ej, to morate videti. Davorin, juhu, Davorin, živo. Živo, živo. To je Zmago Sagadin, ne, nekoliko bolj glasbeni svet. Vi že računaš, kaj, koliko se bo splačil na stopu pomp? Ja, bo kar pozitivna bilanca nekak. Davorin, povej, nastopi zdaj v prihodnje, kam jih boš pelil? Ja, zdaj v bistvu drug teden bomo bolj šli domžalski konc pa na kamniški konc, kjer bomo gostovali pri Rekvijo, mi jih moram pozdraviti frende, pa to pol gremo v bistvu še kar po celi Sloveniji, zdaj do konca leta in pol naprej predstavljamo. Zahteva kar tako v bistvu dobro, ne, kondicijsko pripravljeno, ja, seveda, moram vsak dan telovadem, pa to, zato, kaj se se dogaja marsikaj. Vem je, Davorin, bi boš pelil na fejtno umor? Ja, v bistvu, če bomo imeli cajt, bomo šli. Kako bi rekel, mislim, ja, preverimo, no. Mislim, da se bo dal zrihtiti. Bodeno. Ja, bo. Namreč fejtno umor bodo... Če boš ti tam...